Avstralska vlada je pripravila nacionalno strategijo za uvedbo cepiva COVID-19. V tem videu vam bomo razložili, kako cepiva delujejo in kako dostopati do njih. Cepiva so varen način za usposabljanje človekovega imunskega sistema za hitro prepoznavanje in boj proti virusom, ki lahko povzročijo resne bolezni, kot je COVID-19. Cepiva imunski sistem pripravijo, da se hitro odzove, če je okužen s tem virusom. Cepiva ne bodo povzročila bolezni. Katera cepiva so na voljo v Avstraliji? Avstralska vlada je od različnih proizvajalcev cepiv kupila 3. Kako bodo cepiva v Avstraliji odobrili? Vsako cepivo COVID-19 mora izpolnjevati stroge zahteve glede varnosti, kakovosti in učinkovitosti, preden ga Avstralska uprava za terapevtske izdelke ali TGA odobri. TGA natančno spremlja cepiva, da lahko hitro odkrije in se odzove na vsa nastajajoča varnostna vprašanja, tako v Avstraliji kot v tujini. Kot dodatni pregled TGA oceni tudi kakovost vsake serije cepiva v Avstraliji. Kdo bo cepljen najprej? Obstaja več faz načrta za uvedbo cepljenja. Prva faza cepljenja se je začela za ljudi, ki so najbolj ogroženi. Faza 1A. Karantenski in obmejni delavci, zdravstveni delavci, osebje v domovih za ostarele in tamkajšnji prebivalci. Faza 1B. Ljudje, stari 70 let in več, drugi zdravstveni delavci, odrasli aboridžini in otočani Torres Strait Island, mladi ljudje z obstoječimi zdravstvenimi težavami, vključno z invalidnostjo. Policisti, gasilci, obrambni delavci, reševalci in predelovalci mesa. Faza 2A. Ljudje, stari 50 let in več, ter drugi delavci s tveganimi službami. Faza 2B. Odrasla populacija, dohitevanje vseh necepljenih ljudi iz prejšnjih faz. Faza 3. Otroci, če je to priporočljivo. V vseh fazah se cepivo daje v 2 odmerkih, običajno v razmaku od 3 do 4 tednov. Zdravstveno osebje vam bo sporočilo, kdaj bo potreben drugi odmerek. Cepiva COVID-19 bodo brezplačna za vse avstralske državljane, ljudi s stalnim prebivališčem in začasne imetnike vizumov. Čeprav je cepljenje prostovoljno, zdravstvene oblasti zaradi varnosti skupnosti uspodbujajo vse, naj se cepijo. Kje bodo ljudje lahko dobili cepivo? V prvi fazi se cepivo daje ljudem v bolnišnicah in domovih za ostarele. V drugi fazi bo cepivo na voljo širši javnosti. Ostanite na tekočem preko health.gov.au pošiljnica COVID-19-vaccines, da boste vedeli, kdaj ste na vrsti. Pomembno je, da tudi po cepljenju spremljate vse novosti COVID-19 na sbs.com.au/coronavirus.